ki ste ga dobili na domove strani vladne koalicije. In ponavljam, vladne koalicije. Vladna koalicija se pravi večina, izvršilna oblast, večina v slovenskem parlamentu, ki je tudi ratificiral ta sporazum, je zdaj narisala svoje zahtevo do arbitraže na podlagi tega sporazuma. Skratka, narisala je svoje maksimalne zahteve. Maksimalne zahteve, ki jih bo Slovenija postavila do arbitra. Več od tega seveda ne more zahtevati, če so to narisali. Ne? No in zdaj pogledamo te maksimalne zahteve. Že na začetku delitev Piranskega zaliva. Maksimalna zahteva slovenske vlade do arbitražnega sodišča je 80% Piranskega zaliva. In potem tretjino morja, ki je danes slovensko, spreminjajo bodi se v hrvaško teritorijalno vodo, bodi se v mednarodno vodo. Moram reči, da tudi to, kar so narisali, je glede na to, kar piše v sporazumu, malo optimistično, ampak tudi, če bi se to doseglo. To pomeni bistveno slabši status, kot ga Slovenija danes ima. Kot ga je imelo v osamosvojitvi in kot ga je tudi Hrvaško v osamosvojitvi garantiralo svoje temelje v ustavni listini glede na dikcijo, ki je bila sprejeta. Vendar pa stvar ne bo na tem. Temu sem previdel, ki ga je narisala slovenska vladna koalicija in ki se bo od arbitrov sprejel kot pač ilustracija maksimalnih zahtev Slovenije, bo Hrvaška postavila svoje zahteve. Hrvaška bo narisala za arbitre seveda svoj zemljevid, delitev po polovici Piranskega zaliva, naravnost mejna črta v italijansko teritorijalno vodo. In na podlagi vsega tega, kar piše v sporazumu, lahko, če smo zelo veliki optimisti, pričakujemo potem neko odločitev vmes. Ne? Med zahtevo, ki je narisana v tem slovenskem zemljevidu strani vladne koalicije, med zahtevo, ki jo postavlja Hrvaška. Tako pomeni, da morda dobimo potem ne, nekje med 50 in 80% Piranskega zaliva, se pravi 65%, kar so ste stringali, na kar Slovenija ne more nikoli pristati. In bomo pač dobili potem teritorijalno more, ki je vsaj za tretjino manjše. Je to v situaciji, ko ima Slovenija se svoje tukaj v rokah maksimalni pogajalski dosežek in če je bil dan, ko se ta sporazum podpisal res lep in svetal in dober dan, potem jaz ne vem, kakšne primerjave se da tukaj uporabiti v nasprotnici. Torej, ta brošura, ki smo jo dobili domov v strani vladne koalicije, je tretji strel v koleno v tem, tretji strel v slovensko koleno. Ko so mi pozivali vladno koalicijo, naj tudi ona nariše, kako si predstavlja. Rešitev z tega sporozuma so jaz niti v sanjih nisem predstavljal, da bodo oni narisali razdeljen Piranski zaliv in slovensko teritorijalno more, ki je za tretjino manjše od Slovenije. Če bi samo v sanjih lahko pomislil, da lahko narišijo kaj takšnega, bi bil tiho. Res. Bože, ne bi nič narisil. In to je... No, čisto na koncu še nekaj o tem, kdo spreminja stališče. Mislim, smo tukaj dolžni dr. Povlihi zahvala ravno za to, ker ni spremenil stališče. Zdaj ga obtožuje, da je menil barve, da je spremenil stališče. Mi smo ga angažirali, Nucan se je angažiral leto 2007, ko je veliko število mednarodnih in drugih pravnih strokovnjakov, tudi tujih, za takratno našo vlado, napisalo mnenje o tem, kaj pomeni, da je kakšen princip odločanja o meji, da ima določene meje, kakšna je razlika med določene meje po mednarodnem pravu, pa če je vznanje pravičnosti. Kaj je dr. Poliha takrat napisal, zagovarja še danes. In to je bilo takrat enotno stališče celotne slovenske politike.
celotna slovenska vladna politika, tudi civilno-družbene organizacije, tudi Zavod 25. julij, še vedno imam ta vaš dopis, smo se poenotili okrog tega, da je načelo zunanje pravičnosti točka, od katere Slovenija nikoli ne odstopi, če bo pristala na mednarodno arbitražo in mednarodno presojo. Gospod Vlačič, ki danes pravi, kakšen sijajen sporozum je ta, ki bo nedeljen na referendumu, je to še posebej goreče zagovarjal. Gospod Grgec, oziroma dr. Grgec, ki zdaj mene tudi podpira sporozum, je se podpisal tisto štuko. Še cela plejada teh pravnikov, ki delajo na ministrstvu za zunanje zadeve, se je podpisala pod tisto štuko. Enoten povzetek vseh študij je bil čez krajšen. Slovenija nikoli ne sme pristati na določene meje po mednarodnem pravu, lahko pa pristane na določene meje po načelu zunanje pravičnosti. Tisti, ki danes zagovarjajo arbitražni sporazum, so spremenili mnenje. Niste ga vi, dr. Pulika, niso ga tisti, ki smo proti, spremenili so ga tisti, ki so pač pristali na ta škodljivi tekst. Prvi naj zaključim z apelom na vse. Glede na aplauze, ki smo jih bili deležni, smatram, da pač tisti, ki ste tukaj, pred njim imate dilem, kako glasovati v nedeljo ali vsaj večer. To ne bo dovolj. To ne bo dovolj, v prihodnjih dneh je možno še veliko narediti. Vsak, ki bo prepričal še enega, dva, tri, štega, pet, šest, sedem, osem, devet, deset, bo zelo veliko naredil za Slovenijo. Zelo veliko. Zelo veliko. Kot je bilo rečeno, za potrditev, v primeru potrditve tega arbitražnega sporazuma, ne bo popravnega izpita. Ne bo popravnega izpita in tudi ne bo sožitja med Slovenijo in Hrvaško. Ker še nikoli krivično določena meja ni bila temeljna. In kaj je krivično določena meja? V našem primeru, ne glede na to, kaj si kdo misli, o tem, kaj je prav in kaj je narobe, če je polovica Slovencev misli, da ta sporozum ni dobro. Potem bo seveda tudi sodbo arbitražnega sodišča sprejela z veliko skepso, žal to ne more biti dobro, glede na to, kaj piše v sporozumu. Vsaj polovica Slovenije bo smatrala, da je to krivično. In verjetno tudi mnogi tisti, ki bodo glasovali za sporozum. Ustavno sodišče je opozorilo na možne zaplete pri implementaciji takšne razsodbe. Hrvaška bo zagotovo zaradi tega čakala na vstop v Evropsko unijo. Torej, kdo je za pravično mejo, mora prav tako glasovati proti tem arbitražnem sporazumu. Dejan drži to, kar so vladne stranke napisale v to brošuro. Samo pravična meja je temelj dolgotrajnega sožitja, ampak pogoje, da je meja res pravična in da je kot takšno smatra velika večina ljudi na obeh stranih. V pravičnosti ni možno nikoga prisiliti. Pravičnost je nekaj, kar razumem kot takšno. In tega naša vlada ne razumije. Jaz upam, da jih bo rezultat delo nekoliko razbistril. Hvala. Kajti povabil bom po vas naredil tako, kot ste se prijavili. Najprej kolego Danila Stavna, prosim. Ja, do glasovanja manjkata še dva tedna. Vsi smo tukaj, smo prepričani, da je sporazum slab in za Slovenijo škodljiv. Zato je ob vseh teh nastopih, predavanjih, posebej pa to, kar je gospod Janša zdaj rekel, potrebno je tedna dni med ljudi do volilnega molka narediti vse, da sporazum pade in kot posledica sporazuma mora pasti vlada.